Ja, danes sem bila na tej delavnici kripto zelo navdušena, zelo, zelo navdušena. Se ukvarjam že več kot eno leto, približno, no, ja, več kot eno leto s kriptovalutami in to vsak dan, zelo, zelo poglobljeno. In hotla sem prijeti na to delavnico, zato ker poznam pač oba človeka, ki sta danes predavala. In vem, da sta eksperta in že dolgo časa sta v tem in sem bila sigurna, da bom izvedela še veliko novega. Ja, res je. Točno to se je zgodilo. Veliko novih stvari sem izvedela. Zdaj, kaj pa najboljš po tej delavnici? Zadeva je praktična. Ni v zraku in obljubljeno nam je bilo, da bomo imeli predstavljene kovance, kripto kovance. Vse je bilo predstavljeno, zakaj, tudi kako kupiš in delali smo čist praktično, se pravi, prijavili smo se na borze in potrpežljivo sta oba predavatelja počakala, da so se pač te stvari sprovedle. Bonus smo dobili, bonus, to pomeni, da bomo se dobili še čez en teden in bomo delali naprej praktično tisto, kar danes mi seveda nismo zmogli, ker nismo mogli tako hitro narediti. Pač zadeve so kar zahtevne. Tako da hvala, hvala, hvala za tole delavnico in jo močno priporočam.